Poglejmo si, kako lahko na Facebooku ustvarjamo in urejamo sezname prijateljev. Z njimi si lahko nastavimo, katere slike, videi, podatki bodo posameznim skupinam ljudi vidne. Kar lahko vidijo prijatelji, morda ni za sodelavce in podobno. Najprej na vaši domači strani izberite možnost seznami. Izbirate lahko med že obstoječimi seznami, ki jih Facebook ponuja. Bližnji prijatelji, znanci, družina, sodelavci in omejeni. V seznam omejeni uvrstite tiste prijatelje, za katere pravzaprav nočete, da bi lahko videli vaše vsebine, ne želite pa jih odstraniti kot prijatelje ali blokirati. Odprimo na primer seznam bližnji prijatelji in vanj izberimo res samo najbližje prijatelje. Vsakega prijatelja pa lahko dodate v več kot eno skupino. Lahko si ustvarite tudi lastne sezname, tako da kliknete na Create list in vpišete ime seznama, naprimer nogometni klub, kamor bomo dodali ljudi, s katerimi treniramo nogomet, ter pritisnite Create. S klikom na Uredi seznam ga lahko dodatno urejate. Spremenite lahko njegovo ime, dodajate, odstranjujete prijatelje ali ga izbrišete. To preprosto nastavitev vam priporočamo, saj naredi deljenje in širjenje informacij na Facebooku bolj pregledno. Tako lahko pri vsaki vaši objavi določite skupino prijateljev, ki jo bodo lahko videli. Določen album lahko s pomočjo seznamov naredite viden, naprimer samo sodelavcem. Kliknite na album ter poiščite možnost Uredi album. V sklopu Zasebnost izberite seznam sodelavci in nastavitve shranite.